Gospod Pavlin, nekako se ni izšlo. Ja. Je bilo na tekmi v sredo malo bolj verjetno, kot je zdaj tukaj. Bolj slavnostno, glede na to, da ste zmagali, da ste bili zmagovalni. Ja, to tako je. V življenju enkrat zmagaš, enkrat zgubiš, tako da... Bo pa čez 4 leta boljše.